ker kazali ne dam. A smo se skupaj kje zgubila? Mogoče smo se vsi skupaj. Ja, jaz sem se zihar zgubil milijonkrat, ampak zmeri naš nazaj domov. A ti? Kaj si pa odgovorila, Zala? Ne povem. Dobar, vreda. Jaz zihar ne bi. In ona tudi ne, zato, ker bi jo zraven vzel. Ja, to je res. Jaz nikoli ne jokam. Ne, jaz sem zihar. To, jaz če kakšen, kolikor se uživim v kakšen lik, to pol kar jokam, ja. Ali pa če kakšen kuža umre, vse me lahko podre. Na knap bi bilo. Ja. Ona bi pol rekla, vse v redu, tovariš, zdaj si že star. Ja, jaz bi vse poskusil. Od kobilc, kačo sem že jedel, kobilce že. Tako, vse. Itak. Ne vem, nič posebenega, nikoli nič tazga. Mađarski golaž.